Drage moji in pa dragi moji, Slovenija ima res talent. To dokazujeta mlada umetnika iz dua Wild Art, za katerim lahko rečem, da sta trenutno najbolj popularna mlada najstnika, dekleta, kar skačejo za njima, ampak ona dva se ne data, še naprej vadita na svoje nebedne klasične inštrumente, kot sama dva pravita. Fantja, dober dan. Živjo. Daj, povejte mi, kaj se trenutno roji po vajnih glavah, po tej zmagi, ki jo je cela Slovenija videla. Ja, po moje bi zelo ne raj spala še kar. Malo se še, no, fejst se še pobirala, a ne, ker ni bilo, a ne, ljudi mislili, da so bile zdaj vmes počinjenci, ne, ni bilo počinjenci, videl sem imela skoraj vsak dan špile, vadat, seveda tudi za klasiko. Sem imela pač nastope in tudi je bilo treba ful tudi par šol nadoknadati in to, a ne. Ja, ker dva tedna skoraj na jo ni bilo, vrediš, ne. Ja, daj povejte mi, koliko pravzaprav vidva vata na dan? Tudi samo obiskujem Akademijo za glasbo v Ljubljani, pa vajnim fenom oziroma vsem tistim, ki igrajo na kakšen inštrument, povejta, kako uspeti, kolika sama dva vadita? Ja, odvisen, koliko imaš cajta. No. Včasih skoraj da nič, včasih pa tudi po par ur. Je pa en tak, vsi rečejo, za vadat nikoli ni cajta, ampak se mora ne. Ja. Pa pri tebi? Pri meni je v bistvu tudi zelo tako, a ne, zdaj sploh, kaj je ta Wild Art postal malo bolj resna stvar, ne, in sajta zelo zmanjkuje, ampak se trudimo pač čim več časa, ki ga imaš pač na voljo, da izkoristva zavadata, ne, zato da lahko. Recimo tam ene dve ure je zelo fajn, da recimo takrat, kadar imaš čas, da izkoristaš pa vsaj ene dve ure vadaš, to je zelo fajn, a pa med vikendom recimo tudi tri. Se zgodi, ne. Torej, gledalci, ugotovili ste, da to ni mači kašelj, vsaj dve ure na dan prav ta fanta. Ko sta zmagala na tem šovu, na imenitni vdaji Slovenija ima talent, ponavadi vaj vpraša, kakšni so bili občutki, ampak mene ne zanima to. Mene zanima, kako je bilo potem naslednje jutro, ko sta se probudila. Najbrž poln Facebook sporočil, SMS-ov, klicov. Kako je bilo tisto jutro? Ja, ni bilo jutro, ampak je bil popolne. Pa sta malo ponočvala? Ne, ja ne, pač nisem. V dveh zjutraj smo šele štartali iz Ljubljane. Ker smo mogli še delati. In v glavnem smo delali tam svašta stvari in pa smo prišli domov, navali, da greš pogledati svoj nastop in poj greš spati in poj se ne zbudiš do enih. Ja. Povejta mi, najbrž imate oba dva Facebook profil, ne? Ja. Kakšne so razlike, preden sta postala Wild Art in sedaj? Ja. Kako dan začneta s Facebookom? Takrat sem najbrž odprla, imela kakšno obvestilo, kako je to danes? Dve na teden. Ja, dve na teden, kako je danes? Ja, včasih so bila itak, ne, normalno, tako kot vsaka, ne. Nisi dobil neki štrasno sporočil, pač normalno, ne. Ampak poj, ko si pa enkrat, ko se zdaj pač vse to dogajalo, ne. Je pa noro, ne, pa ne, pač dobiš ful prošnje za prijavljati se skozi. Ful sporočil. Za prošnje. A sta dobila kdaj občutek, da kdo hoče izkoristiti to vajno slavo oziroma vajno dobroto, da igrata? Ja. Sta dobila? Seveda, velik ljudi zdaj to hoče v lastno korist. Ne, sva se pa že pač naučila, že malo, kva je dober, pa kva ne, pa kva hoče kdo izkoristiti, pa kva ne. Ne. Torej, še naprej jadrata med razumom in pa kvalitetno glasbo. Sta zato, da nam pokažeta, kako Wild Art zveni v živo? Tudi lahko. Prosim. Thank you.
začetke. Žima se trga, fanta sta mlada, moderno sta oblečena, podatek vam tudi jaz rekel, sem, ampak danes sem rekel, danes vam najbolj popularna najstnika v studiju, se moram tudi jaz malo drugače obleči. Povejte mi, a se doskrat zgodi, glede na to, da je žime trga tako kot tu čelas, da vaja z njima tudi primirjajo? Je valjda, da ne z njima primirjajo. Ne? Je nekaj, ne? One dva sta ful boljša, ne? Ker ste me tudi več izkušeni tega. Ne? Je normalno, pa tudi... tudi vidva bosta enkrat toliko stara in imela za sabo toliko preigranih ur in prevadenih. Ja, takrat smo pogovarjali, kdo je boljši. Ja, sam recimo zdaj je že to, da nekdo te poskuša, da te zraven hrime, že to veliko. Ne? Je to ful čas. Ne? Sa pa mi, da pač sama so. Mava kakšne par istih komadov, ampak... Ampak je pa že to, ne? Jaz imam violino. Ona dva imate dva čela, jaz sem violina pa en čela. Sta mogoče kdaj že stopila v kontakt z njima? Ne. Imata željo? Ja, to pa. No, jaz si prav predstavljam naslednje leto turneja tu čelo in pred skupina Wild Art. To gre skupaj. Še ime imata tako mednarodno, tako da ne bilo problema s prevodom. Povejte mi, kaj pomeni za vaju beseda, če izrečem, na primer, kuki. Kuki? Kdo je kuki? Piškot? Ne. On je en dirigent, ki je nama dal ime, a ne? On si je zmislil ta Wild Art pod en tako fuh. Kako dve let nazaj že skoraj. Ja, je bilo pa tako čuden. Sem imela lihen tako nastop v naš šol, čist tako. So prišla kje, ki se ne pač prosil. In pa se rekla, pa se dala na Facebook, se se slikala, pa vse sem imela nastop in se pač povedala. In pa je se tudi rekla, delava še na imenu, če ima kdo kakšne predloge lahko pove. In pa sem tako, on čez 3 minute, puf, kaj pa če je bilo Wild Art. A ne. The best. Yeah. Kukija oziroma Tomaža Kukoviča, tudi jaz osebno pozdravim, ga lepo pozdravljam, on je res velik človek. Dajte mi pa povejati nekaj o tej vezi, ki so jo vsi poudarjali med vama pa med Ladotom, med Bizovičarjem. Yeah. Kako se je spletlo, da vam je pritisnil zlati gumb, da je bil tako kot vaj nek guru, da vam je imel res rad, yeah. da sta bila njegova? Se je nekaj zgodilo. Mi je pa šla ke, se ušpilala in pa je bilo to ne mošečine, sem pritisnil na gumb. Na. Se ni bilo kaj, za, da bi bilo kakšen spletni čista. Sem pač izgleda, da se ga navdušila. Na. Tudi nasta, več kot očitno, ker sta zmagala. Povejte mi, ali še ohranjata vez z kakšnimi tekmovalci ali pa celo žiranti? Ja, žiranti ne, ano. Žiranti je bolj težko, no. Oni z Ladom mogoče? Z Ladom ustajamo na vezi, še ker je on tudi rekel, da bi nam rod pomagal, a ne. Tako da se bomo tudi dobili, zdaj, ko bomo mi dva malo počilirali. Z tekmovalci pa pač niti nekdo, sem recimo, ko jaz vem. Vse smo, a ne, recimo smo se ful zaštekali tam, ne vem, z Aleksandrovo, Kanjo Šivic, Lukom Seškom in vse tako itak, imamo tudi vsi ful dela, a ne. Najbolj zdaj smo kar z Aleksandro najbrž, a ne. Ste spletli tako prijateljsko vest? Ja, ja. A boste mogoče kdaj tudi skupaj nastopali? Mamo, na men. Surprise, surprise. Kaj pripravljate že? Se ne, kaj kuga? Ne, ne. Pravamo, ne, je pa ideja. Ideja je najbolj važna, brez ideje ni ničesar. Glede na to, da tudi sam rad zahajam na Gorenjsko, najbolj na Bohin, ampak takoj za njim je pa Bled. Ne? Jaz sem slišal, da imata vidva svojo klopco sred Bleda. Tako, ja. Mhm. Kaj je ta klopca? Kaj tam koncertirate? Kaj se tam dogaja? Ja, je lesena, pa... super. Pa što je tam par... Sama dobro naslonjala za hrbet. Pa... ful fajn. Ne, pač... Daj pa kdaj pride v Alžiroma, sva prišla zdaj z njih sezona, a ne? To je pač, mi je sva prost sajt izkoričila tako, da sva prišla kej in odprla kufre in malo špiljala, a ne? Ja, pač tako, to je bilo v bistvu tam najin začetek, v bistvu, a ne? Zaradi te klopce sva mi dva v bistvu bila letos na talentih, zato ker to je bilo tako, da sva šla na eno poroko špilat in pa je po tej poroki sva šla kej, zato ker sva čakala na prevoz in sva se usedla. In pa smo začela špilati, ker so nam eni tam ena druga poroka prišla in mi je začela izzivati, ne, če mava, kaj. In sva pač pa sva špilala nekaj, pa pač odprla kufer za foro. So kar nabrali, no. in pa je pa prišla ena punca mem in posnela s telefonom, dala na YouTube in tako sva prišla in talenta. In zvezde, kot Justin Bieber, huj. ne. Bi bilo fajn sam ni. Enkrat mogoče bo. In kaj vse tam igrata še redno? Slišal sem tudi, da sta igrala na Prešernovem trgu. Ja, tudi, ja. So imela kaj igrata tam?
Več skladb, eno skladbico, ja, cel koncert, kaj pripravite? Pač mava, ko je nek... Polovica programa. Ja, pa mogoče malo več. Ne vem, gledam, yeah. Mava in pač mi je prijo okay, in malo špilava, malo raziskujeva že raziskovano Ljubljano, ne vem, ko bi temu rekel. ja, v Ljubljani smo veliko špila na Prešercu, recimo. Pač se bava nekaj, pač delo doma, se boš zaprl vse, pa špila v igrce, pač to ni najin stilen. Yeah. Glede na to, da sta obalva zelo zgovorna, da ta nekaj iz te klopce še pokazati v studiju. Izvolite. Okay. Enkratno, dajte mi povedati, tri pozitivne izkušnje, ki ste jih odnesla iz tega šova, ki ste leto zmagala, pa mogoče kakšno negativno, če je bila. Pa pustimo tisto na stran, predvsem pozitivne. Vse. ja. Ne, to je bilo res, po moje zanaje, da tako res ful nora izkušnja. Ne samo to, ane, ker res gledalec, ko to gleda, vidi manjšino teh live oddaja, ane, ker v to je vložen, da iz nora truda iz strani Pop TV-ja. Ne, mi smo bili tam cel dan. Od 9 zjutraj za finale, pol finale ob 10 in smo vadili kanori in v bistvu je bilo res tam v zadi, je res ful sproščeno, vsi se podpiramo, ne? Mi dva so mogoče mislili, da bojo kakšni taki malo naduti, da bojo gledali malo preveč visok, ne? Zdaj, kaj so pa prišli, ne vem, pol finale, da bojo ful tako, ampak so bili v bistvu vsi ful preprosti, ful so podpirali, vsi smo podpirali en drug, ne. In ko smo bili pač toliko časa skupaj, ne, smo se valjda tudi ful zaštekali. Zaštekali smo se, res, delali ja. Vse od Botflipa do Monopolija do vsega. Ja, tako da res je na ful dobro. Po moje bi šla, ko je še enkrat, pa tudi ni to sem lahko vprašati, bi šla še enkrat čez to. Ja. Pač se ni važno, kaj se zgodi, sem sam zaradi izkušnja. Drugo leto boste sigurno med gosti, v onem elitnem delu, med glasovanjem. Bi bilo cool. Ne vem. Wild Art, kaj lahko od vaju pričakujemo v nadaljno, v tem letu, ki je se komaj začelo? Glasbo. Glasbo, definitivno. ja. Kakšna zgoščenka, veliki nastopi, kakšno sodelovanje. Ja, mi... Vse nekaj že sodelujemo z ljudmi. Pripravljava že tudi se na koncert, ko bi ga naredila, sem še ne viva. Daj, ne, pač pa, ja, pa mi točno... sama se pripravljava tudi na... pripravljala svoj nov repertoar, da bova kaj posnela. Ja, tudi pač na nove videe na YouTube-u, tudi bova to delala. Pa. Itak, tudi CD je tudi v možnost, ne, pa je zanotek. Sem tudi tak bolj... To je že bolj dolgoročno. No? To je ful dolgoročno. Ampak plani so, trajal bo, ampak dobro bo. Dajte mi povedati, katera je vajna najljubša narodno zabavna vižja. Slišal sem, da po novem boste sodelovala tudi v tej glasbi. A sta poslušala kdaj prej to narodno zabavno glasbo? Ja. Ja? Ja? Mislim, sej, moj ati špila harmonika, tako da, tudi če ne bi hotel, bi mogel. A igraš kontrabas? Ne.
No, mogoče bi ga znal, ne, če bi probal. Mislim, ja, vem točno približen, koliko se ga parjeti in to, na drugače kopa. Mata, kakšno gvižo, ki vam je mogoče bolj pri srcu, glede narodno zabavne glasbe, govorimo? Da se je vzela takoj spomnost prve. Slovenija, odkot lepote tvoje, a pa Golice. Golice. Okay. Rečemo, da si po najnem pogovoru provošimo Slovenijo, odkot lepoto tvoje, samo zavajal. Redo. Za konec mi pa povejte oziroma našim gledalkam in pa gledalcem zaželita vse lepo v novem letu iz vajne strani. Dobar. Evo, enka. Ja, srečnega pa zdravega, a ne? Pridni bodte pa. Ja, lepo se imejte, veliko se smejte, fajn jejte, pa gledajte Golica TV. Ob vama sploh ne moram govoriti slovnično slovenščino, ta vajen slenk me je čist uničil. Tako da tudi jaz z vam želim gledalkam in pa gledalcem vse lepo in pa Slovenija tako lepote za vajo in pa za vajene fene. Vredo? Petke, fanta. Enkrat.